Za ena taka stvar, ki podcaste razlikuje ali pa razmejuje od radijskih oddaj, se mi zdi, je ta neka bolj neuradnost, da daje vpogled v življenje nekih ljudi v skoraj takem kavarniškem sproščenem pogovoru. In je za razmisliti tudi v tej smeri, koliko te recimo pristnosti pa nenačrtovanosti bomo pustili v samem podcastu, da se razgrne. Mi za načelno probamo relativno sproščeno. Tako bi se pogovarjala sicer na kavi, probamo pogovarjati tu. So osebnostne lastnosti podcasterja torej pomembne pri tem, da nas privabijo v neko temo? Ja, res. Meni je pač pomembno tudi na glas, pa pač vse, kako izgovarja besede, pa to pač eni imajo bolj sproščen tisti ritem govorjenja in potem pač to dosti vpliva na to, kako jo poslušam. Ne, definitivno je dosti nebesednih zadevah. Recimo ton glasa zelo dosti naredi, zato ker ko ti nekoga ne vidiš, ko ti nekaj poslušaš, ker pač saj obstajajo podcasti, ki imajo tudi zraven video vsebino, samo pač ljudje jih ponavadi poslušamo. In dosti mi pomeni, ko ljudje so dobri retoriki, pa ko vejo pritegniti tvojo pozornost z glasom. Glede samega jezika to odpre vprašanje, angleščina, slovenščina, pogovorni jezik, knjižni jezik. Zdaj mi dva nekako vseeno stremimo k temu, da sva v okvirih tega pogovornega jezika, da neko pristnost mogoče ohranimo glede tega, kako se dejansko sicer pogovarjamo. Sem če ravno stremimo. Pač se mi zdi, pač smo pa nekje tu, ne? Ne govorimo čisto po domače, ki pol ne bi nihče razumel v razen najnih. Mam, ki edina itak gledajo podcast. Nismo pa tudi, da bi se izredno trudila biti izredno knjižna. Mogoče že smo po naravi vajena malo manj narečno govoriti. Po mojem je bilo precej čudno govoriti zelo knjižno podcasta. Ja, mislim zmeraj tako malo izometničeno. Je pa se po mojem, je pa slovenščina vseeno bolj smiselna izbira. Mikovno je iti na ta veliki trg angleščine, koliko ljudi zdaj lahko posluša, samo konkurenca je 100-krat večja. Hitro se porazgubiš, za vprašanje tudi kakšen nični interes v resnici pokrivaš z podcastom, če je dokaj ničen, morda za tega vidika smiselno iti na angleščino, če pa je to na ravni neke družbeno relevantnih tem, pa je mogoče kar fajn ostati v slovenščini. Tudi ponavadi se ne pripravljamo tako izrazito, to smo se enokrat ravno z Selakovičem pogovarjali, da zdaj tipično bi se novinar na neki radijski oddaji na RTV bi se mogel najprej pripraviti, se pozanimati o gostih in potem imeti neka vprašanja že napisana. V takem kontekstu, kot je podcast, pa to hitro izpade izumetničeno. Zadnji sem se usedel, dva sta bila učitelja, ki se z umetno inteligenco ukvarjata. In jaz sem imel že tako stresen dan in dva sta prišla in jaz niti nisem imel pripravljen in sta se usedla. In sem telefon tako odložil in smo se pogovarjali in on tako me na koncu, a si ti kaj vedel, si imel oporne točke? Sem rekel, ne, nič. Jaz sem mogoče sam vedel prvo vprašanje, kaj bom vprašal. To imam vedno nekako tako. Kako bi začel? Ok, bom tako. In njim dva sem vprašal, ko sta prvič imela stik z ChatGPT-jem, kakšna je bila izkušnja, kaj ste si mislila. In potem dobiš toliko enih točk v odgovoru za različne smeri, da nikoli mi ne zmanjka vprašanja. Boljše je, če pustiš sproti, da se razvija. Zdaj recimo mi, da konkretno pri najnih podcastih, jaz se rad tematsko pripravim, oziroma da je področje, na katerega se spuščamo, vsaj približno nekaj, o čemer jaz imam kaj zapovedati. Oziroma se o tem spraševati na nek inteligenten način. Ja, jaz sem pa pač zdraven. Ni bilo tako mišljeno. Se mi zdi mogoče vseeno vredno o tem razmisliti, glede te pripravljenosti. Ker danes tako te reče, vsak je svoj medij, vsak lahko si vklopi telefon, pa posnaja podcast, pa mi da snijamo.
Pa včasih mogoče malo preveč že pol nekega hrupa, pa šuma, pa neumnosti. Ja. In je za razmisliti, imam zdaj kaj o tem zapovedati, ali bom samo še več hrupa za nič ustvarjal. Zdi se mi izjemno pomembno, da se zavedamo, da je podcast je nov format, ki se zavzema za to, da občinstvo dobi nek širši, globlji pogled določene teme. In seveda to je format, ki ni par minutni, ampak je dlje trajajoč. Torej, ko govorimo čisto o teh specifikah, se zavedamo, da je seveda naš čas je dragocen, oziroma čas občinstva je dragocen, zato mu ponudimo vsebine, ki smo jih dovolj raziskali. To pomeni, da lahko ponudi res neko širino in pa globino samega področja, kar zagotovo noben drug format ne more. Zdi se mi, da pri kjeremkoli mediju, lahko je podcast, lahko so novice, lahko je čisto karkoli, lahko je časopis, moraš vedno ohraniti neko mero kritičnega razmišljanja notri sam v sebi glede vsega. Meni se zdi, da nismo vsi ljudje za vse in da ne vemo vsi o vsem vsega. In meni tudi ne zanima recimo, ta vrstna participacija, zato ker tudi jaz recimo zdaj lahko imam ta občutek, da moram nekaj o nečem povedati, nimam pa glih znanja ali pa neke vednosti o tem, pa se mi zdi, da se prevečkrat to zgodi, da ljudje, ko so ne dovolj kompetentni za neko stvar, ko niso profesionalci v nekem področju, imajo samo občutek, da bi radi bili videni. Tega influencerstva, tega jaz izrazito ne maram. Mislim, se mi zdi, da je precej, kako ne rečem, eksploatirano in se tega tudi na veliko izogibam. No. Tako da meni se zdi, da je absolutno aktivno državljanstvo nujno potrebno. Ne morem probam tudi svojim primerom kazati to, samo se mi zdi, da je treba vedeti, o čem človek lahko, kaj govori, se pravi, da obstajajo neke meje. No. Podcast je lahko tudi manipulacija, da ima marsikatere mere in osebno ocenjujem, da je edina obramba v takem delu je izobraževanje. Torej, da sam veš marsikaj, preden poslušaš podcast in znaš potem iz poslišanega vzeti tisto, kar je recimo res realno in je tudi vredno, vse vedno ni. In tukaj velja seveda opozorilo, da lahko marsikaj tudi zavede, marsikaj tudi zmanipulira. Populizem je žal na pohodu, povsod v Evropi in tudi v Sloveniji nismo nič kaj imuni na to. Tako da se mi zdi, da ko se spraviš poslušati podcast, je prav, da A, sam nekaj že veš in B, da si izbirčen pri tistih, ki jih pač v njih sodelujejo, da veš, kdo so ti ljudje in da ti ljudje res neko znanje imajo, da ni potem lahko manipulacij. Kako dolgo traja, odvisno, lahko si daš mejo, ampak pravijo, da pri podcasti ni tako važno omejeno trajanje. Ne? Ja, kot nam je podcaste, ki trajajo 16 ur in podcaste. 16 ur? Ja. Postokli. Meni bi bil še odkrito, če bi bil krajši, bolj všeč. Kakšne pol urce mogoče, ker nimam tako dolgega attention spana. Po moje je ful pomembno, ko je nekši intervju, ko je brez izsekov, ko je v eno, ko je 3 ure, 4 ure, ko ti vidiš res, kaj oseba misli. Je taki format, ki si ga prižgeš, pa pol daš pauzo, pa pol dalje greš lahko. Ne? Ja. Zato ni taki problem, če je daljši podcast. Ne? Ja, lahko je 15 minut, lahko je par ur. Mi dva smo ponavadi na kakšni uri, ampak zato, ker vidimo, da se mi dva sama mogoče malo izgoriva na tisti točki in potem več ni toliko kvalitetne debate. Pa glih je vredo, se mi zdi, ne? Ura pa pol se mi zdi fajn, ne? Da nekaj obdelaš. Časi tudi je krajše, časi recimo tako donokrat, ko smo za Klemnom ravno imeli, pa je kar teko še pogovor, še par stvari smo hoteli narediti, in pol smo kar pustili. Ne? Ja, in je bilo nad 2 uri. Je bilo 2 uri pa pol, mislim. Kaj bi rekel trajanje? Imaš kako tako preferenco, oziroma v ekipi imate, da bi rekli, da to trajanje najbolj... Ne, zato ker to je po moje, ljudje, ki mislijo, da je to pomembno, ne razumejo tega formata sploh. In doskrat, ko so kakšni podcast ustvarjalci mi rekli, ful sem razmišljal, bi imel polurne oddaje, bi imel enourne, in potem sem se odločil za polurne, zato ker iz statističnih podatkov sem ugotovil, da se večina ljudi toliko časa vozi v službo. In potem sem bil tako, kaj ima to kakšne veze, ker jaz poslušam 4-urne podcaste in v življenju jih nisem okosil. Pa zapadeš noter v ta svet,
pa v ta pogovor, pa v te tematike. In jaz mislim, da je pol ure premalo, da se to zgodi. Ja. Takrat se začne, v bistvu po 40 minutah bi rekel, da se šele začne vsak pogovor. Tako da ni pametno, če ga ubiješ pred tem. Kar se tiče motenj, če se kaj zgodi, ne vem, sneva, en mora iti na veci ali pa nekdo prije ali nekdo začne kositi zadaj, se mi zdi, da včasih je treba zrezati. Včasih je boljše pustiti, da dobimo ta občutek, da smo prisotni z ljudmi, ki to snemajo, skupaj z njihovimi težavami, da imamo nekaj pogled za kulisije, kot smo rekli, je podcast mogoče malo bolj prožen medij, kjer pričakujemo malo več pristnosti pa vpogleda v življenje ljudi kot na televizijski oddaji ali pa radijski. Pa na neki način tudi mogoče malo se sprostiš vmes, ne? Ja. Tako, ko imaš nek intenziven pogovor in pol, ne vem, en gre po vodo si, malo zadiha. Ja. Tudi ti zadihaš kot poslušalec, tako da ni to tako strašno, tako kot na nekih bolj uradnih medijih. Klajmen, ti take pauze postiš režeš ali Ne, takih nimamo, ker to pač dela. Ker to pač dela. Vece se odreže, Ja. kakšno tako pa ne, to je vse not. Ja. Ja. Recimo to bi bilo not. To je bilo not, na primer. Ja, to je not, ja. Ja, Se mi zdi, da malo tega pravega vajba, ne? Ja, da se gledalec počuti prisoten z vsemi temi motnjami. Da je pristno. Da je pristno, avtentično. Da nismo tako na radiju, Tako, Ja. vse knjižna slovenščina, pa vsak je res perfekten. Pa da ne tukaj ne pade kar kulisa nazaj, to sploh ni soba. Tako, ne. Ja. Tako, to je res pri nekomu doma, ne? In to mi je všeč. Ne? Se mi zdi, da ljudje to čutijo.